Oglasi in zahteve najemodajalcev znajo biti milo rečeno nenavadni. To sta na lastni koži izkusila tudi študenta iz Bosne in Hercegovine. Sem v bistvu spoznal lastnico in mi je rekla, da si stanovanje lahko samo od zunaj ogledam. No, v bistvu zraven tega pa je še bila informacija, da si ogrevanje sami moramo zrihtati. Na enem zadnjih ogledov je prišel stanovanje, ki je bilo polno navlake in smeti. Naj bi v tem domu nekaj dni nazaj umrl njen očim in ni imela časa za pospraviti. Hkrati pa je še vedno potekala zapuščinska razprava, zaradi česar nas ni mogla prijaviti, pa zraven je še iskala nekaj tisoč evrov varščine. Da bi se mladi iskalci izognili takšnim zapletom in provizijam, ki jih za posredovanje zahtevajo nepremičninske agencije, sta naša sogovornika razvila svojo aplikacijo, pri tem pa veliko stavila na varnost in preglednost. Pri preverjanju ponudnikov si pomagata z umetno inteligenco. Ona provjerava naslov, detaljni opis i slike. Na primjer, neko zna objaviti sliku mutnu, AI validacija će odbiti toga, si reče slika je mutna, objavite ponovo neku drugu. Ili, na primjer, ako se desila obična greška, stanodavac je napisao rentam stan u Ljubljani, a u opisu je napisao u Mariboru. AI validacija će izbaciti reći mismatch između naslova i deskripcije. Umetna inteligenca filtrira tudi vse pogostejša lažna sporočila. Tu sam radio analizu i stanodavci se žali na lažne pozive, lažne poruke, pa sam sve to riješio tako što se mogu samo javiti unutar te aplikacije i oni ne znaju identitet stanodavca. Niti student zna identitet stanodavca sve dok se njemu stanodavac ne javi opet na e-mail. Tipa, ne znam, evo, javljam se na e-mail, super kolega, sviđa mi se, možeš doći sljedeći mjesec da zaključimo ugovor, evo ti moj broj telefona. Uporaba nove aplikacije je za študente in lastnike stanovanj brezplačna.